Živijo, jaz sem Peter. Jaz sem pa Darek. In danes sva v slovenski deželi na severni strani Karavank, ki jo upravljajo Avstrijci. In greva na... Kaj že? Neki kugel. Ne, po slovenski. Aja, Ostra peč. Ostra peč. Ena luštna feratica gor ob slapu. In upava, da bo luštno, pa da je še kaj vode. Tako da, pojdemo pogledat tole, pa ima Avstrijci. Kaj praviš, Dare, tole gre? Seveda nekaj, ja. Ja, nič mi gre že dol. To je pa ta čredni nagon, ker sta šla dva Avstrijca pred nama naravnost, mi pa zanima, ne. Tukajle desno, ne. Baje. Malo sva zgubljena, ker očitno stvari v naravi pa opis na hribi.net se čisto ne vem, vsaj po najno. Tako da midva greva kar spet po tej poti gor. Veliko je tle kolesarskih poti. Midva gre kar gor. Drugače se nahaja pa v Karavankah in tale najin cilj je malo na avstrijski strani grebena Karavank. Pa kot sem rekel, gor greja po eni, rečemo temu, ferati ali pa malo težji zavarovani poti, da ne boste nekateri preveč pikolovski. Dol pa pol v krožni turi, kakor jaz vem. Drugače turo si je Dare zamislil, jaz sem zraven sam kot turist. V štartu je pisalo, da ima 2 uri pa pol, na tablah na hribi.net sicer piše 3 pa pol, da lahko odva že 21 minut in je še zmer 2 pa pol. Tako da očitno bo na koncu res 3 pa pol rabila. Dar se odločil, da je konc heca, je dal palce ven. Jaz jih imam pa doma. Tako sva zagnana, da sva šla spet previsok. Oziroma, zdaj sva šla pa zares previsok. Nižje je bilo, vsaj na zemljevidu sem zdaj pogledal neko razpotje in bi mogla iti tam levo proti tej ferati, ampak niso videla nobenega razpotja. Ja, pri prejšnjih tablah ni bilo nobene table za levo, ne. Sva kar avtomatsko gor nadaljevala, izgleda moramo pa tle. No, jaz saj upam, da je tako. Upam, da zdaj je pa to, kar se zgubljena tiče. Midva sva pripravljena.
Še enkrat prek struge, pa gor. Tale te pa malo osveži. Sad će tako vodotok kot zdajle. To izgleda to. Dare prav kratka, ampak sladka. Prav luštna. Všeč mi je, ko ima po mojem jeklenica, da je centim pa pol. Se res lahko dobro prime in pač boljše prijemaš. No. Je pa zelo podobno je kot hladnik v Gozd Martuljku. Miš, da noš več rabu? Midva sva se nazaj dala pohodniške nastavitve, desno bi se vračala proti izhodišču, tole mislim, da je najna pot naprej gor. Najn cilj. Klopca za počitek, kaj Dare seveda ne rab. Tudi na tej strani karavanke je požgal bukve. Tisti, ko te vidijo, mogoče kasneje gledali, ti rjavi listi so zaradi tega, ker je bil, bukve so že pognali liste in bilo polkrat predvsem tam okoli -5 in enostavno jih je požgal. Pa še takale osvežitev po poti. Ko pozim opast, samo da ta ni pozim. No, pa smo vse na mejnem grebenu. Če niste prepoznali, to je mejni kamen med Slovenijo pa Avstrijo. Kaj pa to? Ampak ne se preveč veseliti, ker še niso na vrhu. Tukaj nekje je vrh. Zdaj se meni svita začel, kje sva, ne? Da mislim, da je zdaj tukaj. Ja, zdaj mislim, da tale gor bo zdaj imela razgled na trupove opoldne. Tale skrižem moram pa pogledati, kaj že, ko se ne spomnim. Ampak sem že bil gor dvakrat.
Tukaj spodaj imamo izhodišče. Tole moram še pogledati, kaj že, ne vem, zadnje pa kje pa drugačno. Tam nadalje pa trupajo poldne. Tukaj drugače sem že bil enkrat, pozimi sem eno turo delal oziroma jesen. Maloško poldne ali nekaj takega. Tam nam pa zdaj pokazal, kaj se vidi med drugim tudi Špik. Tam na gori trupajo poldne, tukaj zadaj je pa Špik. Še en razgled. Sem mogel pa prav pogledati, kaj tisle kresišče je. Se pa prav malo bedno počutim, ko grem takole na izlet, jaz nisem namreč sploh nič pogledal. Darje mi je rekel, grejo pa Eniferati, sem rekel super, povedal mi je vrh, nisem poznal. In ja, pa sem gor pridel, pa se mi zdel malo znan. Ampak takrat sem bil, dvakrat sem bil tle na pozimi. Ampak pol sem se rekel, to je zihar, to je. Sploh, ko sem videl mejni kamen. Tako da, ja, fejst je kdaj tudi presenečenja. Si sam sebi narediti. Tukaj bo šla pa mislim, da krožno turo dol. Malo so se mogli namreč spustiti, pa zdaj le en razglediše. Tu je pa ta vrh, ki ga nisem poznal, ampak sem tudi na začetku rekel, da je na avstrijski strani. In res je tako. Gneča skoraj na Triglavu. Ostra peč. Gremo po razglede. Ogled proti Mangartu pa Montažu. Tole je Dobrač, pa imamo spodaj Beljak. Dravsko dolino. Pa pol proti Kepi. Tamle za Dartom se pa Špik lepo vidi, mala, velika Martuljška Ponca, pa tudi zadnji ona špica, Škrletica verjetno ni, pa tudi možno. Tole sem pa še prej pozabil reči Baško jezero, naprej pa Vrbsko, bolj poznano, vsaj meni.
Najin selfie z vrha, zdaj sem malo razmišljala, bi šla še na kresišče, pa pol tam okrožni dol, ampak me je Dare preglasoval in gre tukaj, tam, ki sem prej posnel, bo šla po desni dol. Ja. Mislim, ste bilo tudi tam po Avstrijskem. Dobar, tam je bolj že na Sloveniji. Ja, tam je bolj. V glavnem, to je to, gremo dol. Pa greva dol. I fokni, stari. Je pa tudi tlele ful lepa potka je. Te macesni pa travce pa tako. Kaj, Dare? Jaz ne morem reči. Bomo malo počakala. Vse je debe, sam razgledani. Tako. Ne. Naslednji, ko pride, motorko sabo ne naredi. 3 drevesa mora pasti Tako. za razgled. No. Zdaj pa ne vem, če je to smiselno. Je. Kar strmo tlele. Prihaja pa zdaj prvič do ceste, ene parkate bo sam prečkala, pa nekaj cajt, ene par ovinkov bo šla po cesti. Dokler ne prideva do ene vasice, pa tam spet po zemljevidu sodeče na peš pot do najnega parkirišča. Palce bi pa tudi dol kar prav prišle. Tako da, če hodite s palcem, jih kar imejte s sabo. Kot kaže, gre markirana pot kjela naprej, ampak nekaj pa tudi tle dol označeno, gre videti kar tle po bližnjic. Tukaj si moraš pa kar nekaj cajta vzeti, da si natočiš tali krigel. Markirana gre kava po cest, mi da pa spet po nemarkirani. Tamle gor se pa spuščava. Spet se malo loviva, ampak mislim, da sva našla tlele. Smo imeli tradicionalno, več po zimu snegu na staro pošto gor. Zdaj pa malo po cest. Zapustiva cesto in greva čez potoček. Za popestritev poti nazaj imamo pa kar konkreten klanc. Kje je ti? Zdaj imamo pa po cest še do avta, 15 minut. Še veliko manj kot 15 minut je bilo.
midva sta se preslikala do Jasne. Sva rekla, da si zaslužila nekaj za spit in da še malo uživava v tej krasni naravi. Tura, daj, Dare, povej. Dare se je spomnil vmes, da on se je spomnil turo, jaz sem jo pa pol spelil, kje bo šla. Navigiral. Navigiral, ja. Mahal roke pa. Drugač pa tura je kar našponana, pa nič zahtevna, no. Ja. Mislim, tisto, kar je Ferrata, tudi Ferrata ni nič posebenega, no. Ampak je pa lepa je. Poživi, no. Ja, ja. Malo drugače, tako da je lepa, no. Je pa malo treba biti pozoren, ker je spolska lahko, ne. Danes je bilo na parih mestih, ko je malo spolska. Ja. To. Meni te macesno je ful veliko, tako da mora biti tudi jesen ta tura zelo lepa. Pa tudi zdaj so te macesne, tista živa zelena barva, je res lepo. Razgled je super, ne. Razglednik je lep, ja. Ja. Mogoče je škoda, ker se to na tej slovenske, ta špik, pa to so tako bolj sramežljivo videti, ampak lepo. Ja. Na eni strani jezero, na drugi strani naši hribčki, tako da luštno. Ja. Super. Da se pa seveda na te hribe, na ta hrib ali pa ta greben, ki so bila, se da tudi seveda slovenske strani prijeti, najboljše iz srednjega vrha. Bom dal tudi v opis tudi te videe, kjer sem se jaz tle že potepal. To, še kaj? Ne. Obiščite jo, to je to. Ja. Pojdite v naravo, uživite, radi se imejte. Pojdite na Buy Me a Coffee, pa nama kupite kakšno pijačo. Lepo se imejte. Ajde, čau. Srečno.